Jaz se nisem, priznam, pripravil tako sistematično, kot ponovadi naredim, da to zapišem na papir v skladu z vsemi pravili akademske vede, če tako rečem, ker nekdo prej je rekel, da on se teh stvari ne dotika na način nekoga, ki ima 4 diplome. Jaz se temu ne morem odreči, nimam sicer 4, imam pa 3, mislim. Tako da bom in zdaj za svoj doktorat sem jaz v bistvu se ukvarjal glih s tem vprašanjem, z vprašanjem zlane. Kot sem rekel, pač bo to malo kaotično zgledalo, ta moj poskus pač nekega prikaza, kot vidite, to je tako debela knjiga, česar tukaj najbrž ne bom. A to sliko imam pa tudi jaz doma na računalniku. To je neka škotska železnica, ali kaj že. No, in bom se nekako probil držati čist golih osnov, ampak če ne bom dovolj jasen v temu, kar razlagam, me prosim pač vprašte. Ne. Zdaj, tako moje skodišče ukvarjanja z zlom je bila posledica pač nekega simpozija pen kluba na Bledu, kjer so pač postavili v spredje Evropo kot neko, rečemo temu, civilizacijo ali pa kulturo, ne, ki je za razliko od nekaterih drugih, ne, jo odlikuje glih to, da je pač na področju kulture, ne, v bistvu pač bila sposobna ustvariti neke presežnike, ne. Ne, in da je to tisto, kar Evropo zares zaznamuje. Ko sem jaz malo premišljal, sem ugotovil, da seveda to ni tisto, kar v temelju Evropo zaznamuje kot neke planetarne zgodbe, ampak da tisto, kar je v temelju Evrope, je pravzaprav zlo. Da je v temelju Evrope tiči to, čemer se reče, zlo. In da je Evropa zgodovinsko gledano, tudi tako se je razvijala, v bistvu ves čas jahala na temu, čemer se reče zlo. Zdaj, tukaj je bilo seveda, kar se tiče nekega zahodnega sveta in kar se tiče pač razumevanja teh vprašanj, ne, seveda Evropa izhaja z neke moralke. Ne, ta moralka je vedno grejena na ozadju nekega koncepta dobrega, pravičnega, lepega, pravilnega in tako dalje. Ne. Teh 10 zapovedi, ne, ki so v samem izhodišču, ne, te evropske zgodbe, ne, naj bi bile tiste temeljne vrednote in vrline, ki zaznamuje evropsko civilizacijo. Vendar je seveda resnica popolnoma drugačna. Teh 10 zapovedi, se pravi ta evropska morala, je v bistvu eno samo sprenevedanje. Naven se ves čas govori o teh nekih pozitivnih, recimo zapovedih, zahtevah in vrednotah, ampak resnica je ta, da se jih v bistvu zlorablja in da se dela točno nasprotno od tega. Ne? In zdaj je seveda Evropa je zgodovinski svet, se pravi svet, ki se razvija od neke točke naprej in pač skozi ta zgodovinski razvoj pripelja do tega, kjer smo mi danes in je to globalna zgodba. Ne, Evropa se je pol preko svoje kolonije počas pač razpasla po celem svetu in celem svetu usilila to svojo ležnivo zgodbo. Ne. Te zgodbi se reče metafizika, metafizična. Ne. Metafizika kot nek sistem razmišljanja, ki na vrh postavlja neko končno, pozitivno načelo, ne. In v odnosu do tega načela potem premišlja in presoja vsemu, kar se tiče pač tega zahodnega sveta. Ne. Vendar ta metafizika, ki je v osnovi stvar ne tako nekega, kako bi rekel, naravnega zakona, ali pa kozmičnega zakona, ali pa kakršnega koli zakona sploh, ampak je stvar človekovega spoznavanja sebe in sveta, v katerem živi, oziroma človekove interpretacije tega,
kaj je resnica in rečemo dobro tega sveta. Ne? In zdaj, če mi dejansko ne nasedemo tem floskulam, tem praznim metafizičnim vrednotam, tem praznim predstavam in utvaram v temu, kako je zahodni evropski svet zgrajen hierarhično, na vrh je pač sveti oče, dobri oče, Bog in tako dalje. Ne? Pol pa vse nižji dol se pa počas stopnuje, v bistvu ta piramida grešnikov, če temu rečem, ne? Ne? Ki seveda v osnovi se od njih zahteva, da se pokorijo te vrhovnemu načelu. Ne? Recimo, najlepši primer tega je recimo apokalipsa. Ne? Apokalipsa za razliko od eskatologije, ne? Recimo uradne cerkve in tako naprej, ki prav, da gre za neko razotetje in oznajenje, ne? Pač Kristusa, ki se bo prizival dol, ne, na posvetni tron in bo potem zdaj končno zavladal red in mir, je v resnici klišejski tekst, ki je nastal na vzadju precej starejših tekstov, ki še izhajajo iz Mezopotamije, pa pol preko judovskih apokalips, ne, ki zares so zgrajeni na osnovnem principu tega, če se ti men naprej ne boš pokoril, boš najebal kožuti. In pol apokalipsa našteva v teh sedmih trombah, na kakšen način vse bojo likvidirali ljudi, kako jih bojo kurali, polivali, mislim, sekali z meči in tako dalje in tako dalje. In če v bistvu natančno beremo apokalipso, je apokalipsa kaj? Priročnik za genocid. To je apokalipsa. Ker ti se moraš vnaprej podrediti nekemu pač naznanjenemu gospodu, ki ne bi prinesel ne vem kakšen mer blaginjo in ne vem kaj na to zemljo. V zadju tega se pa skriva ena inštitucija, ki seveda tega gospoda uporablja za kaj? Kot fasado za svojo oblastno pač pozicijo in nasilje. In to je nekaj, o čemer se je v Evropi praktično nihče nikoli vprašal. Odkot sploh to razumevanje same po sebi oblasti? Kakšna družbena organizacija je to, ki je zgrajena hierarhično? Mi to jemljamo kot zdravo zagotovo. Jo, pač naša družba, zgodovinska družba, je oblastna družba. Tako, kam benga ne začudi to, da smo, ne pa nismo, ne? Tudi nobenga ne začudi, da smo družbeno organizirani kot oblasten hierarhičen sistem. In da seveda ta oblasten hierarhičen sistem, zato da ljudi prepriča v to, da to ni nič vprašljivega, seveda posega po nekih utvarah, po nekih zgodbah, po nekih načinih interpretacije sveta, na vrh katerega postavlja pač neko idealistično, pa povsem prazno pojmovanje dobrega. Mi zares v tem svetovnem smislu preko pojma dobrega ne moramo priti do resnice tega, kaj je naš svet. In če hočemo zares priti do resnice tega, kaj naš svet je, se moramo ozreti po tistem, kar to dobro skozi razglaša, da ga presega in to je zlo. Kaj je zlo? Mene ni zanimalo zlo kot neka individualna okvara, če temu tako rečem, ali pa karakteristika vsakega posameznika, ne? Se pravi, kar se to vrstnega zla tiče, imamo mi kazenske zakonike, ki pač vsa ta zlata zla dejanja sankcionirajo. Ne? Tam točno piše, ne smeš človeka biti, pa bla, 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 tako naprej. Tisto, kar je zares, tisto usodno in prevladujoče zlo, je politično zlo. Se pravi, zlo politike, ki pač operira na določen način,
zato da sebe vzpostavlja kot oblastno strukturo. Ne? Pa ne, vsem reka, temu rečemo despotizem, a temu rečemo diktatura, totalitarizem, demokracija, vse je zgrajen zares na istem principu. Ne? Vsaka od teh hierarhičnih družbenih organizacij ne, uporablja neko ideološko razlago kozmosa, če hočemo, in sveta, ki seveda nikoli ne postavlja pod vprašaj te primarne strukture, ne, oblastne organizacije družbenega življenja. Ne. Se pravi, mene je zanimalo, v tej knjigi se jaz ukvarjam z interpretacijo in razumevanjem zgodovinske resnice zla kot neke politične strukture. In ta struktura ji lahko sledimo nazaj. To je neka struktura, to je neko tkivo, če temu tako rečem, ki mu lahko sledimo nazaj na sam začetek, rečemo, evropske civilizacije. Se pravi, tukaj postavimo recimo neko mejo in rečemo temu stara Grčija. Ne? Začnimo staro Grčijo, pa gremo pol preko pač rimske antike, pa pol kristijanski imperi, ne, srednjega veka, kakor se temu reče, pa pol vseh teh sistemov, ki so se začeli porajati. Najprej kapitalizma, ne, recimo že za časa. Pač zdaj so razne razlage, kje se je kapitalizem začel. A se je začel z Dženovo pa Benetkami, ne, tle v Sredozemlju, a se je začel pol recimo na atlantskih obalah, ne, z recimo Henrikom VIII, ne, ali se je začel v bistvu že prej v Firencah, ne, s tistim prekupčovanjem, ne, denarja in tako naprej. Kje je točno prišlo do tistega, da je nenadoma začelo ključno vlogo igrati pač dobiček, kakor se temu reče, ne. Se pravi, ti uložiš tok, popa iz tega, kar si uložil, more priti do neke presežne vrednosti, ki si jo zbašeš v žep, seveda, ne. To je kapitalizem, to je čist temeljna definicija kapitalizma. Kje je prišlo do tega, ne, je to še precej nejasno, vendar tisto, kar pa je, to ni najhujše zlo, ne, ker to je samo potem, kako je ta nova ekonomija, kakor se temu reče, funkcionirala. Tisto, kar je omogočal celoten oblastni aparat, je bilo to, da je oblast vedno uspela sebe vzpostaviti kot suvereno silo. Se pravi, kot neko vrhovno silo, ki je postavljala recimo zakone, vendar se jih sama ni držala. Ne? To lahko vidite kjerkoli. In taka suverena oblast se lahko vzpostavlja samo znotraj enega sveta, kjer je oblast pridobila oblast nad življenjem in smrtjo svojih podanikov. Ne? In to je pa tudi tako naredila, da je določene populacije teh tako imenovanih podanikov najprej prikrajšala za osnovne pravice, se pravi, za, recimo, državljanske pravice, pol pa kot brezpravne ljudi jih je še likvidirala. Ne? In preko tega mehanizma je potem obvladovala pač ta prostor. In to se je začelo, recimo, in to izhaja iz enega inštituta, če temu tako rečem, pravnega, ki je veljal za stari Rim, ki so mu rekli homo sacer, ne? Sveti človek. Ampak ne sveti v tem nekem teološkem smislu, ne, kjer gre za svetnika, ki mu iz glave ti snim ven žari, ne, ampak za človeka, ki je bil izločen iz družbe. In ker je bil izločen iz družbe, se ga je lahko ubil. Pa se to, da se ga je ubil, ni obravnaval kot zločin, zato ker je bil izločen. Bil je brezpraven. In ker je bil brezpraven, ga je potem lahko vsak ubil, ne da bi bil zato kaznovan. Ampak to je bil samo del tega. Drugi del je bil tega, da se tega človeka tudi ni smel prikazati kot posvečene žrtve.
se pravi, da je bil žrtvovan recimo nekemu boštvu ali karkoli. Se pravi, tak človek je bil totalno ekskomuniciran. No in ta aparat so potem začeli uporabljati recimo v kristijanskem svetu, ne, kjer so seveda imeli blazne probleme s tako imenovanimi herezijami, če temu tako rečem, čeprav so se te herezije kot take začele pojavljati, rečemo bolj ali manj, šele v drugem tisočletju, ampak če greste gledati, recimo, kako se krščanstvo razvija, potem, ko je njihov učitelj, kako bi rekel, to začel širiti, to razumevanje pač človeške usode, ne, glede, pa morate vedeti, da Jezus nikoli ni bil kristijan. No, in to, ampak kakorkoli, Jezus je najprej stal na čigavi strani. Na strani preganjanih, na strani najnižjih, na strani tistih, ki so bili na samem robu in dnu takratne že hierarhične družbe. Ne? In tako so jih tudi obravnavali od začetka. Ne? Kakor veste, so jih na vse mogoče načine lovili, preganjali, metali raznim živalom za prigrizek in tako naprej. Ne? Dokler je do nečesa čudnega prišlo, da je imperator rimskega imperija nenadoma krščanstvo pripoznal kot državno vero. Ne? In to vlogo je začela igrati tako imenovana. In takrat je bilo cel kup enih sekt, cel kup enih crkva. Ne? Še danes so ene preživele. Ne? Ampak samo ena od njih je postala to. In to je nicejska sekta. In nicejska sekta je postala državna, religiozna ustanova, ki je še kako začela skrbeti, da so vse druge sekat začeli. Se pravi, vse druge sekte, ne, mislim, jaz sem tlele naštete, ena cela stran jih je, teh raznih preganjenih revežov, ne, najbolj slavni so Arijanci, recimo, ne, ne, ampak to je šlo tukaj še za čiščenje, pa za prepiranje okrog tega, a Jezus Kristus Božji sin, ali je pač človek, ki je bil pač obdarjen svetim duhom, a je, in tako naprej, in tako naprej. Tle je šlo za par teh ključnih razumevanj, ki so se šele v tem tisočletju dokončno izoblikovale, rečemo, v to pripoznano ideologijo, s katero operira danes cerkev. Ne? Ne? In že na začetku drugega tisočletja se je pa to spremenilo v to, da je nenadoma cerkev začela preganjati herezije. To so bile herezije. Najbolj slavna heretiki so bili te iz Languedoca. Ne? To so bili Katari. In kaj je bil problem s Katari? Te hudiči, kakor so jim rekli, so nenadoma začeli zganjati krščanstvo po vzoru na Kristusa, reveža, siromaka, nekoga, ki ni imel nobene lastnine, nekoga, ki je bil pač stvar, ki je bil eden in enak v družbenem občestvu. Se pravi, ni. In tudi niso imeli svojih duhovnikov. Imeli so nekaj ljudi, ki so pač vodili v preden in tako naprej, ampak noben, oni so izstopili iz te oblastne strukture. Fleharji. Slehernik. A je slehernik, dobro je. No, in kaj se zgodi? Cerkev seveda se nenadoma zave, mislim, kakšna pošastna nevarnost je to. Nenadoma masa ljudi, ne, se vključijo v to novo gibanje, ne, med tem je pa cerkev, malo pred tem se zmislila na romarstvo, ne, in romarstvo je bilo kaj? Romarstvo je bilo to, da si tam postavil pač karkoli že, en crkven stolp ali pa cerkev, noter vtaknil na staro kost, ki se je tam le prinesel iz najbližjega Britofa in se rekel, da je to pač koleno od Jezusa Kristusa, ali pa da je to celo lobanja Jezusa Kristusa kot otroka. In Romarji so darali na te konce, ne, in so se seveda
tam v upanju, ne, da jim bo to pomagal v rešitvi ali pa v zdravljenju, pač kakršne koli probleme so že imeli. Ni pa cerko pozabil na tistih svojih skrinic porivati, ne, na vse te točke, ki so imeli gor tisto režico. Ne. In seveda tako se je zgodilo, da se je cerko strahovito obogatila. In so seveda začeli graditi še večje katedrale, še večje samostane, še več kosti so privlekali, ne. Pa je bila trgovina, recimo Benečani so s tem dobro služali, ki so iz Aleksandrije pa z unih koncev, so vozili cele ladje teh osarjev. In so jih pol prodajali, to je bil biznis in pol so se šli, jaz imam dve golenice od Kristusa, kaj ti pismo, jaz imam njegov prst, a veš, pa tako naprej. Pasulico. Ja, pasulico, pa kos lesa, pa njegove solze, pa krkol. Ma, lej, če bi ti vse kosti od Kristusa pa od teh apostolov zbral, pa sej bi imel, mislim, za tisoče ljudi materijala. Ne, bi lahko delal te kiborge, da tako rečem. Ne. Ne, in kaj? In zdaj se pojavijo Katari, pa Patareni, pa teh je bilo cel kup. Bogomili. Bogomili, pa tako naprej. Madonna, mislim, da je tako masovno gibanje siromaštva. Cirku pa Boga. In pošljajo svojega svetega Bernarda, ne, ki je bil takrat največje čvekalo na svetu, ne, malo spominja na kakšnega lokalnega ljubljanskega filozofa, ne, ki je bil sposoben retorično manipulirati seveda z vsemi temi polresnicami in zablodami in svikami in pač Je ta diskurs retorično vladu v nulo in zdaj njega pošljajo dol, da bi zdaj on debateril s temi tipi in tega tipi so ga tako odpravili. Se rekel, kva ti čvekaš, poglej v kakšen plašč imaš, ker on je prišel razkošno na neki kuči in tako naprej. In cerkev, seveda, če je hotla ohraniti svojo oblastno pozicijo, je morala narediti kaj? Prepričati francoskega kralja, da je tam en kos zemlje, ki še ni pripadal njegovemu kraljestvu in da bo njegov, če bo pobil vse te ne, krivoverce. In je to tudi naredil. Obstaja pač apokrif, ne, tako, ker sicer ni res, ampak verjetno ni res, ampak ki dejansko pove, kako je bilo to zasnovan, ta akcija, ta križarska, ne, prva. Ne. In sicer kaj, ne, ko je poveljnik, zdaj sem pozabil njegovo ime, to je bil pač nek aristokrat, vprašal takratnega, kako se temu reče, kako se ti smo rekli, ki so imeli vsak partizanski bataljon, je imel nekega tipa, ki je bil zadolžen za del... Ne, drugače se rekel. No, se ni važno. No, Perjevc je bil to, pa od Borisa. Novaka je bil fotar, to pa to. Ki so bili pač, vse ni važno. To so bili ljudje, ki so bili spremljeva, del te komandantske strukture, ki so skrbeli za pravovernost, če temu tako rečem. Ne? In je pač prašal, on je prav, ki so prišli do Bezeja, ne? Kjer je bilo enih 6000 ljudi. Pa rekel, pa se niso vsi prebivalci Bezeja Katare. Kako bomo vedeli, kjeri so, pa kjeri niso? Pa je on rekel, vi kar pobite vse, se bo Bog vedel, kjeri so naši, kjeri pa ne. Na. In mislim, zdaj, a je to bilo res, a ni bilo res, dejstvo je, da so vse ljudi v Bezjeju in lahko je nastavno pobili. In pol se s tem ni nehal. Vi morate vedeti, da takrat za kristijansko cerkev so bili najhujši heretiki kdo? Muslimani. Muslimani niso bili druge vere. Oni so bili iste vere, ne, kot rečeš, ista knjiga jih je futrala, se pravi stara zaveza, pa tudi malo nova. In so rekli, in zato so kaj naredili? Zato so, to je bil prvi res mason produkt evropske kristijanskega imperija, ki je bil masovno izvožen v tujino. Izvozili so križarje, ki so šli pol pod predvezo, da je treba Jeruzalem rešiti, so seveda šli pač na vzhod in so tam klali in mesarali in pobijali
in s tem izživljali ta svoj primaren, pač mogoče tudi nezaveden impuls vseb, ki so ga imeli in ki ga je cerkev tudi podpirala, ne, ta neki Urban četrti ali kjerkoli že bil, je on je govoril, ne, odrešujem vas, ne, pač na glavnega greha, smrtnega greha, ne ubijaj, je eden najpomembnejših zapovedi pač znotraj tega sveta. In ti so šli in so jih seveda pobijali. In ne samo to, izoblikovali so en rod menihov vitezov, ker menihi po primarni vokaciji bi mogli biti ljudje milosti, odpuščanja in tako dalje, ne, se pravi to, kar naj bi bila pač zares odlika novozavetnega Boga. Mimo grede, jaz ne govorim o nove zveze, jaz govorim o novem izročilu, ne, ker to, mislim, ampak to bomo zdaj preskočili. No, in oni so bili vnaprej požegnani in jim je bilo vnaprej odpuščeno, da pobijajo. Se pravi, vnaprej jim je bilo odpuščeno, da počnejo to, kar je zares bilo temeljno načelo cerkve, ki se je postavila na oblast in ki je na oblasti obstajala s pomočjo zla. Temu je srečen zlo. Se pravi, zlo kot neka politična, rečemo temu, tehnologija, strategija, ki je primarno namenjena ohranjanju hierarhične strukture oblasti. Ne? In potem, ko je prišlo recimo z humanizmom in z renesanso in potem z novim vekom, ne, pri nas, ne, do tako imenovane sekularizacije, ne, pač teh verskih pač struktur, se je samo ta oblastna figura preselila po svetnim oblastem, sama osnovna struktura se pa ohranila. In to ne glede na to, za kakšno ureditev je šlo. Ne, recimo, dobar, Henrik pač osmi, ne, kot en tak znamenit šef za sekanje glav in pač likvidiranje celih mas ljudi, zato da je pač svojo suvereno oblast lahko izvajal, je bil kralj. Ampak recimo, najbolj zelo, zelo povedljivo je pa, da se je ta isti princip, ta isti način delovanja, ta isti način vzpostavljanja, ne, suverene oblastne funkcije ohranil popolnoma identično tudi v pariški, ne, revoluciji. Ko so recimo prišli pač, no, kaj so že, Robespierre pa temu deli na oblast, so najprej začeli seveda zelo intenzivno se ukvarjati s sekanjem glav in so si celo izmislili stroj za to, ki se mu reče giljotina. Ja, sej, Hegel, ki je bil blazen revolucionar. No. In tako, in v glavnem, zdaj preskočim, se pravi, ves čas se ohranja to temeljno zlo kot osnovni živ princip, kako ohranjati to hierarhično oblastno strukturo v tem zahodnem svetu. In če preskočimo zdaj, ne bom zdaj, le, zakaj, ja, že skačem. Se pol bo, se kosil, se moraš izhladiti malo pa to. In odkot je pa sploh pol prišla cela ta zgodba, ne? Recimo seveda temeljno vprašanje zla, političnega zla, zla zlorabljenega kot urodje suverene oblasti, je kaj? Je seveda pač, je recimo, je pač holokaust. Ne? Zdaj, obstaja blazno različne teorije, ne? Zakaj je do tega prišlo.
bodi si za antisemitizma, ne, ko krčeš, to so umazani ljudje, ne, to je še itak odprejšlo iz krščanstva, ne, bodi si, ne, zaradi tega, da se je bilo treba polastiti, ne, njihovih materialnih dobrin, ne, in tako naprej, bodi si od tega, da je bil pač Hitler pač nek manjak, ne, da, gre, da je šlo za enega psihopata, ne, oziroma sociopata, ne, ki je pač organsko sovražil, ne, recimo jude ali karkol, ne, ne, do seveda te judovske razlage same, ki je pa mitična, ki izhaja iz nekega, iz neke vere, iz judovske preteklosti, da ko bo pobito, pobitih 6 milijonov judov, se bo pojavil Mesija. Zato mi govorimo v številu, ne, pobitih judov, številko 6 milijonov. Mi zares ne vemo, koliko jih je bilo. To ne pomeni, da jih je bilo manj ali pa da jih ni bilo več. Ampak to vklepanje številke 6 milijonov je pač mitičen, ima mitičen izvor. Ma to gre v Božjo mater delič nazaj. Ja, to gre v Božjo mater delič. In je, kar je pa zares, ko se enkrat zavedaš, da obstaja ta inštitut, ne, oblasti nad življenjem in smrtjo kot načinom, kako vzpostaviš sebe kot suverena, onkraj vsake zakonitosti, nenadoma popolnoma razumeš, zakaj se je zgodil se. Seveda, ne, Hitler, če se je hotel vzpostaviti kot absolutni suveren, če temu tako rečem, rekovajo, je rabo žrtve. Rabo je tiste, kjer bo lahko izvajal to oblast nad življenjem in smrtjo. In ljudje so bili zgodovinsko pri roki, če temu tako rečem. Dosti je bilo reči, to so barabe, ne, in ljudje niso več mislili, pa če eni so, niso bili vsi taki. Ampak on je na ta način pridobil večino, čist zakonito, prek volitev. Se on ni prevzel nosilno oblasti. Ne, njega so izvolili. Ampak izvolili so ga lih na ozadju tega inštrumenta, če temu tako rečem. In potem seveda je on to začel dobesedno izvajati. Zdaj pa sam še ste za zaključek povedal. Je pa del teh režimov, ne, pripada tem režimom tudi to, da to zlo, ki ga oni zlorabljajo, nenadoma pokonča tudi njih same. Ne. Če gledamo čisto zgodovinsko gledati, vidimo, da na koncu vedno pride do nekih unarekovajo samomorilskih, ne, dogodkov, kjer pač ta val, ne, zla, ki je pač pljusknu v nekem obdobju, recimo čez ta evropski svet, oziroma zdaj se to dogaja čez, se nastavno iztroši, ne, in na koncu požre tudi tiste izvajalce. Ne. Jaz to uporabljam eno metaforo za to, kaj pravim. Ne, vsi te fanatični sociopati, če jim tako rečem, ne, mislijo, ne, da s tem, ki skočijo na buldožer in ga začnejo furati, da so oni tisti, ki furajo ta buldožer. V resnic pa se zelo hitro izkaže, da buldožer fura njih, da oni ne morejo več ven iz tega, da so enkrat znotraj v tej mašini, jih ta mašina zvleče do konca. Ne. In s tem pač končal, ne, pač ta globalni kapitalizem, neoliberalizem, karkoli se mu reče, pač, ne, je v bistvu zdaj se mu isto dogaja. Ne. Mislim, drvi v prepad, se pravi tisti prvi del, ko je bilo še mišljeno, da nekdo fura to, se je že prekobalil, zdaj se govori v krizi, ne, ta kriza časovno ni zamejena, ampak že lahko vidimo, da drvimo v neko brezno. Tako, in to je pač pogled, ki sem ga jaz pač ponudil kot alternativo temu fizičnemu, ne, temu fizičnemu tolmačenju, ne, dobrega kot tistega primarnega principa, ne, ki ne bi fural naš svet. Ne, pa ga ne. Ker dobrega
razen v teh parcialnih, recimo, na teh parcialnih nivojih, kot je solidarnosti, recimo, ali pa dobrote, ali pa da so človeku pomagaš in tako naprej in tako naprej, ja. Ampak kot ta, rečemo, civilizacijski stroj, ki smo vsi del njega, tudi če se delamo, da nismo, ne, in tudi če mislimo, da če gremo v solato saditi kele gor na nanos, ne, ne, mislim malo pretiravno, grobo, ne, smo še vedno ujetniki tega, ne. Mislim, ta stroj, nismo mi ljudje tisti, ki furamo svet, ampak je svet tisti, ki fura nas, no, to. Ja, jaz sem rekel, da gre za zgodovinsko dejstvo. In tako je bila prej omenjena Mahabharata. Pa se je rekel tam, kako češ, oni so bili dobri, oni panda, te pa, kaj so bili že, sem že pozabil, so bili pa slabi, oni so bili pa demoni. Mislim, demoni so bili zato, ker so jih oni napičali, pa premagali, pa so jih razglasili za demone. Ne. Zakaj se pa začela Mahabharata? Zakaj? Ja, oni so bili zmenjeni, da si bojo podajali oblast. Pa pa kar nekateri niso bili več zato, da bi si oblast podajali. Kako so isto? Ja, isto, kar recimo pr kralju, a veš, kakor pr sedmorice proti tebam, pa isti štos. Neki dogovori, ki ne bi bili fair pa pošteni, ne, seveda niso funkcionirali. In isto je z mezopotamskimi miti, ne, a veš, pač s temi, ampak to je tukaj bi bilo pač treba bolj celovito pa zelo natančno pride do teh verov in jih potem jasno čitati, ne. Ja, to je nekako tukaj, jaz mislim, da Maharari prav, ne. Ampak se dobrega ne zna, ne da imanentno določiti, ampak samo v odnosu do slabega. Se pravi, ne, jaz prav... Da imanentno določiti. Lej, jaz meni se ne zdi tako, pač meni se zdi pomembno stvari postaviti. Na realna tla. Življenje te postavi na realna. Ja, življenje pač, ljudje, sej, mislim, sej, k nas več ne bo, tudi to ne bo več funkcioniralo. Sej gre samo za to, kako mi furamo ta svet.